priporoča se vsem nastopajočim, vsem obiskovalcem. Bog strelje danes praznuje. Ki so prispevali k temu večeru, kresnemu večeru, k praznovanju vrgalniških, da se najlepše zahvalim. Najprej se seveda zahvalim našemu spoštovanemu župniku, gospodu Igorju Jerebu, ki je daroval sveto mašo. Potem se zahvaljujem njegovi presenetelji, gasilci, cela četa skoraj da gasilcev, ki bo popestrila naše praznovanje, hkrati pa tudi pripomogla, da se bo vse v redu odvijalo. Potem najlepša hvala mešanemu pevskemu zboru Cvetega Tilna, ki je pravkar odpel himno in pa Triglav moj dom pod vodstvom zborovodje Janeza Fabijana in pa glasbeno spremljavo Matjaža Mekiča. Da ne bi koga pozabil, upam, da ne bom, potem ne spomnite, če pa slučajno bom, se pa opravičujem. Seveda gre zahvala tudi našim vrnim gospodinjam, ki so napekle razne dobrote in pa seveda krajevne skupnosti, ki je prispevala za ta nekoči del, za to pijačo. Prav tako se zahvaljujem tudi turističnemu društvu Besnica, ki je kot vedno doslej prispevalo klopi in mize. Prav tako se zahvaljujem svojim dobrim sodelavcem v okviru kulturnega društva Jožeta Paperja Besnica, ki je lani praznovalo 110 letnico. Da vseh ne naštevam, to se pravi Lojze, Rapko, potem Strance, pa ne vem, kdo še vse. In seveda se lepo zahvaljujem tudi odzivu naše podružnične osnovne šole pod vodstvom njene voditeljice Barbare Mesec-Štular, ki bo svojo ekipo otrok nastopila takoj za menoj. Pričakujem, da se bomo lepo imeli, da se bomo zabavali, čeprav nam vreme ni najbolj naklonjeno, pa vendar izkoristimo ta trenutek in lepo se imejmo. Na koncu bi rekel, zdravi bodimo in radi se imejmo.